Dober večer, pozdravljeni vsi udeleženci webinarja. Moje ime je Marko Pušner in sem sodelavec točke osveščanja o varni rabi interneta SafeC. In bom danes pravzaprav malce moderiral tale webinar o tem, na kaj biti pozoren pri objavljanju fotografij in videoposnetkov, ko govorimo o otrokih. Ja, takole, se opravičujem, malce tehničnih težav. skratka, evo, Benjamin je že z nami, jaz bi samo na hitrca nekaj povedal o Safeu. Točka osveščanja o varni rabi interneta Safe smo ekipa ljudi, ki ustvarjamo vsebine povezane z varno rabo interneta. Za otroke, najstnike, starše in učitelje, tudi za vas seveda, ne, zato ste tudi danes tukaj, jaz sem prepričan, da nas poznate. Vsekakor vas vabim, da obiščete našo spletno stran, kjer boste videli veliko video si lahko pogledate, lahko si veliko informacij pridobite, novice, sodobne trende v povezavi s tveganji, s katerimi se otroci na spletu srečujejo. Skratka, www.safe.si vabim, da si pogledate. Tudi kakšen webinar, nekaj povezav, dveh webinarjev sem jaz naštimal spodaj v besedilu. Opisa, spodaj imate tudi povezavo na vprašanja. Veliko vprašanj smo že prejeli med samo prijavo in Benjamin si jih je pogledal in bo skušal na najbolj pogosta odgovoriti, oziroma na tisto najbolj zanimiva. Seveda pa, če se vam porodi kakršnokoli vprašanje med samim predavanjem, samim webinarjem, prosim, upišite ga, povezavo imate spodaj v opisu. Bomo pogledali, jaz bom na koncu pogledal vprašanja, najbolj zanimiva, najbolj mogoče pereča v povezavi z objavljanjem fotografij otrok in videoposnetkov na spletu, pa bo potem Benjamin odgovoril. Torej, z nami je dr. Benjamin Lesjak, naš, bom rekel, sodelavec SafeC, ki bo vam povedal, mislim, marsikaj zanimivega, tako da, Benjamin, beseda je tvoja, prosim. Lep dober večer vsem skupaj, tudi z moje strani in res hvala Marko in hvala SafeC za to povabilo. Z največjim veseljem se odzovem in pripravim kakšno srečanje oziroma kakšno vsebino na temo varne in odgovorne rabe interneta. Še posebej, ko govorimo o takih vsebinah, pri katerih sem tudi sam, če lahko rečem, neposredno pač udeležen kot oče dveh otrok, ravno takih, ki sta, recimo si upam trditi, ravno prav ljubka, da bi jiva lahko objavil na internetu, ampak vam bo mogoče tudi skozi to predavanje oziroma skozi to srečanje pojasnil, zakaj mora biti sem včasih zadržan ob kaki taki objavi, na kaj moram biti recimo pazljiv pri takih objavah otrok. Omenil bom tudi tiste objave, ki se tičejo predvsem takih bolj poklicnega načina objavljanja, se pravi v povezavi z influencerstvom, predvsem na strani staršev, kot tudi otrok. Predvsem pa vam bom poskušal odgovoriti na tista vaša vprašanja, ki ste jih že posredovali, tako da bom nekje vmes med samo izvajanje vpletel tudi odgovore na vaša vprašanja. Ok, ena izmed slik, ki sem jo izbral za današnje srečanje, prikazuje neko razposajeno, nestrukturirano igro z pripomočki, ki so seveda popolnoma drugače namenjeni, ampak otroci jih vidijo seveda čisto v neki drugi luči, kot pa mi odrasli. In prvo vprašanje, ki ga moram seveda postaviti kot oče otrok, je, ali pustite otrokom, da se igrajo? Se pravi, ali jim dopustite, da se oni sami igrajo, da raziskujejo, da so, ne vem, da trenirajo te medsebojne socialne veščine, trenirajo neke druge veščine, nekega gibanja, plezanja, ne nazadnje veščine domišljije, ker če ste prav v redu pozorni, boste ne samo, da je na tem vrtu polno nekih razmetanih igrač, boste mogoče celo opazili, da gre za zabaviščni park. Sicer to ni zabaviščni park v smislu nekega Gardalanda ali nekega podobnega z vlakci smrti, ampak zagotovo pa
v domišljiji otrok pa ta zabaviščni park predstavlja recimo nek tobogan, potem nekega konjička, možnost igre z žogo, motor, kosilnico, potem še neke take spretnostne igre in ne nazadnje ni samo zabaviščni park, ampak je tudi akvapark, ker vsebuje tudi bazen z ohladitvijo na vroč poleten dan. Vse to je ena izmed situacij, jaz imam tudi video posnet v zvezi s tem dogodkom, ampak zdaj naslednja stvar, ki pa se meni kot staršu, seveda, ko se nekaj takega čudovitega zgodi na vašem vrtu, ali naj objavim tako zadevo. Se pravi, ker je ljubka, prisrčna in želim to mojo srečo, moje veselje, ki ga doživljam znotraj moje družine, želim tudi podeliti z nekim širšim občinstvom. In kje naj zdaj to objavim? Ali naj sploh objavim? Se pravi, možnosti za objave so vse povsod. Lahko objavite recimo na priljubljenem omrežju Facebook, potem na Instagramu, ne nazadnje tudi na Pinterest. Lahko recimo objavite, če gre za neko video vsebino na YouTube kanalu, ki ga imate za sebe oziroma za svojo družino ustvarjenega. Lahko pa ne nazadnje preko kakega Viberja, kakega Messengerja ali drugega nekega sporočilne neke aplikacije sporočite recimo v neko skupino ali pa pošljete to nekemu svojemu prijatelju, ožjim sorodnikom, če imate recimo neko skupino ustvarjeno. Ne nazadnje, lahko pa tudi na TikToku kot eno izmed najbolj priljubljenih omrežij današnje mladine, tudi objavite, če gre za nek tak kratek posnetek in želite pridobiti seveda nekaj všečkov oziroma nekaj gledanosti. Seveda vprašanje, ki se mi porodi je, ko jaz nekaj takega objavim, se pravi, objavim recimo na YouTube, imam nek svoj starševski kanal in objavljam tam neke dogodivščine iz našega vrta. Ali sem zaradi te objave odgovoren in dober starš? To se za jaz sprašujem. Ne? Ali sem za tega, ker objavim moje otroke in potem to radost, to veselje, podelim še z ostalimi starši, z ostalo širšo javnostjo. Mimo grede, če imate kakršnokoli vprašanje v zvezi z današnjim seminarjem oziroma današnjim srečanjem, lahko s pomočjo QR kode zgoraj levo zastavite oziroma poskenirate to kodo in zastavite vprašanje. Se pravi, vas bo vaša aplikacija peljala na nek obrazec, na katerega nam lahko pošljete vprašanje, na katero bomo tudi na koncu poskušali odgovoriti. Se pravi, jaz vas pa sprašujem, ali sem zaradi take objave odgovoren in dober starš. In potem kontra vprašanje, ali sem mogoče zaradi tega, ker objavim neko tako vsebino, se pravi neko intimno vsebino iz našega vrta, pravzaprav neodgovoren in slab starš, zaradi tega, ker dobesedno spustim celoten svet, vse, ki imajo nek račun, ki imajo možnost dostopa do YouTube-a, ali kakorkoli, da se to javno pojavi na nekem mojem zidu ali znotraj mojega kanala ali mogoče znotraj neke skupine, ki jo imam na Facebooku ali znotraj neke zaprte skupine na Viberju ali na Snapchatu, Instagramu, kakorkoli, ali se mogoče zdaj tega slab starš? Ne vem. Zadeva je naslednja. Sharenting je oblika oziroma praksa staršev, da se pravi, to je taka, tako imena skovanka, ko je sestavljena iz dveh besed. Eno je na eni strani govorimo o share, se pravi share po angleško deliti, in parenting kot starševstvo. Se pravi, sharenting je pa neke vrste oblika oziroma praksa staršev, da delijo informacije, fotografije, videoposnetke svojih otrok na družabnih omrežjih in drugih spletnih platformah. Se pravi, neka želja po deljenju pomembnih trenutkov, da jih objavim v nekih širših skupnostih, v ne nazadnje tudi javno, da se s tem pohvalim. Seveda, to je po eni strani lepo, a ne, ker drugi vidijo, aha, ta družina je vesela, srečna, otroci so zadovoljni, se igrajo, jim dajo možnost igre, vidimo, da je zelo razposajeno, polno domišljije in tako dalje in tako dalje. To je na eni strani. Na drugi strani pa obstaja tudi zaskrbljenost glede same zasebnosti, varnosti, mogoče nekih, se sprašujemo lahko tudi glede nekih dolgoročnih posledic za otroke, katerih podobe in informacije so ne nazadnje, recimo, če imamo nek javen YouTube kanal, so potem vedno dostopne, recimo, da bi jaz kot Lesjak, recimo, da bi dal YouTube kanal Lesjak, ki jim bi potem
objavljal naše dogodivščine iz našega vrta, kaj se dogaja in tako dalje in tako dalje. Seveda, na drugi strani pa opažamo, to sem našel neko statistiko, mislim, da iz leta 2020-2021, tam v času korone, ko se je pravzaprav izkazalo, da je otrok, ker so pač starši nekoliko več časa preživljali skupaj z njimi, še posebej v tistih najbolj kritičnih trenutkih, ko smo bili zaprti v med štiri stene naših stanovanj in smo se, dobesedno smo bili ves čas skupaj, ja, kaj boš delal? Ja, tam je tista edina stvar, ki je zanimiva, je otrok, ki se igra. Ja, dajmo ga poslikati in dajmo to objaviti. In dva od petih staršev od začetka pandemije objavlja več fotografij otrok. Se pravi, so sprejeli kot, to, kot del neke, neke svoje prakse. 70% staršev objavlja slike otrok enkrat na mesec. Se pravi, enkrat na mesec objavim nekaj o mojem otroku. Eden od desetih staršev sploh ne razmišlja o otrokovi prihodnosti zaradi objav. Dva od treh staršev pa menita, da bo otrokom vseeno glede objav, ko bodo odrasli. Veliko več, se pravi, dvakrat več objavljajo mladi starši. Pazite, kar 94% pa jih objavi 1 do 6 fotografij na mesec. In potem še polovica mamic pa deli fotografije otrok 1 do 4 na mesec. Sprej, to so neke take statistike, kjer vidimo, da otrok iz tistega, če lahko rečem, subjekta, se pravi nekega, neke osebe z čustvi, aktivnostmi, sprej, otrok kot tak postaja pravzaprav objekt, ki ga mi ulovimo v naš telefon, in ga potem spretno z nekaj bodi si filtrov ali bodi si nekih pripomočkov ali mogoče celo zgeneriramo nek tak lep film, objavi na nekem kanalu, v nekem državnem omrežju in tako dalje. Se pravi, zdaj se mi postavlja vprašanje, ali so otroci lahko blagovna znamka starša? A ne? Ali lahko, imamo mi kot starši pravico si lastiti, da to, kar delamo z našim otrokom, to, kar dobesedno vsak dan spremljamo, gledamo, hranimo, skrbimo za naše otroke, ali jih lahko spremenimo v neko blagovno znamko. Marsikateri starši so to kar hitro pogruntali in se poslužujejo tako imenovane prakse influencerstva, na osnovi katere svoje otroke, ne bom rekel uporabljajo, niti ne bom rekel zlorabljajo, ampak vključujejo v neke svoje influencerske aktivnosti, recimo, ko imajo nek nov produkt, ki se tiče tudi recimo njihovih otrok, recimo neko novo kremo, neko novo pašteto, neko novo igro, neko novo aktivnost, preživljanje počitnic v hotelu, on plac, tretji plac, deseti plac in na tak način, ko objavijo, da so bili tam, da so delali to, da so si namazali kruh s pašteto, da v takih primerih to uspešno posname in zaradi tega, ker imajo, ne vem, 5, 10, 20 tisoč sledilcev, se to, mislim, da razumete ta pojem influencerstva, ko posamezniku sledimo, zaradi tega, ker pač moče kdaj kaj pametnega pove in nam, so nam zanimive njegove izkušnje, seveda on, se moramo zavedati, da on za to dobi plačano. A ne? On dobi mogoče za neko objavo v neki novi igrci, v nekem bivanju, v nekem hotelu, mogoče dobi kak cent oziroma kak evro za to objavo. In seveda zdaj pa se jaz vprašam, ali je dopustno, da v take objave vključujemo tudi naše otroke. Je to smiselno? Je to pravno dopustno? Ni dopustno? Smo v redu starši? Smo slabi starši zaradi tega? Dajmo mogoče pogledati malo zakonodajo, naš družinski zakonik, ki nam pravzaprav kot staršem nalaga tako imenovano starševsko skrb. Spravi neko celoto obveznosti in pravic, ki jih imamo, da v skladu s svojimi zmožnostmi ustvarimo take razmere, v katerih bo zagotovljen celovit otrokov razvoj. Spravi, to je potem še skozi celotni družinski zakonik
detaljno upisano, tak, drugače, ono, tretje, kakšne so pravice, obveznosti in tako naprej. Ampak dejstvo je, da mi moramo pač skrbeti za otrokovo življenje, zdravje, njegovo vzgojo, varstvo, nego, nadzor, moramo, pač moramo ga paziti, skrb za njegovo izobraževanje, obveznosti in pravice se nanašajo tudi na zastopanje in preživljanje otroka in kot tudi na upravljanje njegovega premoženja. Zdaj, če pa gre res kaj narobe, nam ga lahko pa vzamejo. Zdaj, pristojni organ lahko omeji na eni strani ali pa odvzame starševsko skrb. Se pravi, da vi ne morete več skrbeti. Včasih se je reklo temu ta pravica, da si starš. Ne? Zdaj govorimo o starševski skrbi. In to je res en izmed najhujših ukrepov na področju tega starševstva, da pravzaprav nimaš več starševske skrbi, da ti je odvzeta oziroma omejena. Zakaj pa vse to delamo? Zaradi tega, da skrbimo za korist otroka. Se pravi, mi moramo otroke vzgajati s spoštovanjem do njihove osebne, do njihove osebe, do njihove individualnosti in do njihovega dostojanstva. Se pravi, mi moramo to načelo otrokove koristi razmišljati. Se pravi, kaj je dobro za otroka? Pa ne v smislu, ko otrok reče, ja, jaz pa hočem imeti nekaj sladkega za tega, ker je sladko dobro za mene, ker otrok bo pač rekel, da je vedno sladka čokolada za njega dobra. Ne, ni to, je treba celovito pogledati. Se pravi, v korist otroka. Kaj je dobro za njegov razvoj in vse tisto, kar moramo mi izvajati v skladu z našo starševsko skrbjo. Se pravi, mogoče samo še en tak vidik, ki sem ga malo prej začel na področju influencerstva. Se pravi, ko imate nekega starša, ki s pomočjo teh sodobnih orodij, s pomočjo vsebin na internetu, s pomočjo nekega rednega pojavljanja, razlaganja, komentiranja nekih vsebin, snemanja videov, fotografij in tako dalje, vključuje v te aktivnosti tudi svoje otroke in zato prejema nek denar, zdaj, čigav je pa ta denar? A ne? Otrokovo premoženje pravzaprav upravljamo mi in v njegovo korist. Dohodke te, ki jih pa ima otrok, recimo, ker nekateri influenceri pa imajo celo, se pravi, starši influenceri pa celo tako naredijo, da je pravzaprav osrednja točka tega, recimo, nekega kanala ali pa nekega profila na družabnem omrežju, da je pravzaprav njihov otrok, dojenček, ne vem, nek dvo-troletnik, petletnik, desetletnik, čisto odvisno od tega poslovnega modela. In v tem primeru se zdaj vprašamo, a ne to mogoče otrok zasluži. In dejstvo je naslednje, da dohodke iz premoženja otroka smejo starši uporabljati predvsem za njegovo preživljanje, vzgojo in izobraževanje, če pa sami nimajo za dosti sredstva, pa tudi za nujne potrebe celotne družinske skupnosti. Tako da tukaj treba biti malo pazljiv, a ne? Kaj, komu gre kateri denar, ko pride do tega influencerstva, ne, če lahko tako na hitro omenimo ta del. Pa še mogoče ena stvar, ki bi jo rad omenil, glede vseh tistih staršev, ki razmišljate o karieri kot vplivnež, kot influencer, da je splošna prepoved dela otrok mlajših od 15 let starosti. Se pravi, ko je otrok star 15 let, se lahko recimo zaposli. Takrat pridobi tudi delno poslovno sposobnost, ampak za mlajše od 15 let pa lahko izjemoma seveda proti plačilu sodeluje tudi pri snemanju filmov, pri pripravi in izvajanju umetnostnih scenskih. Seveda neke take bolj promocijske, neke take zadeve so vključene kot izjema, da lahko otrok tudi dela. Je pa ena zelo pomembna stvar, na katero morate biti starši pazljivi, da morate v tistem primeru, ko se recimo starš ukvarja z tem vplivnostnim marketingom oziroma influencerstvom, mora pridobiti soglasje inšpektorata za delo za otrokov delo pri tem vplivnostnem oglaševanju. Zdaj, to pa je obveza in pred kratkim, skako leto, mogoče leto in pol nazaj, je bila celo ena taka pač novica, dokaj odmevna, ko je inšpektor za delo pravzaprav prepovedal in vzel pod drobnogled par teh staršev, influencerjev, ravno z tega vidika,
ali imajo ustrezno pridobljeno to soglasje in ali so ustrezno dani pogoji tudi za otroka in tako naprej. Se pravi, to je ta del influencerstva. Če pa se vrnem nazaj, recimo na tiste take, če lahko rečem, naše, pa tudi predvidevam v veliki večini za vas kot starše, ta vprašanja, ki se vam pogosto porajajo, ali lahko objavim neko fotografijo mojega otroka. Recimo, imam, kot ste prej videli, sicer ni neka vrhunska fotografija tistih otrok na vrtu, ampak recimo, da se meni zdi ljubko in oh in sploh, pa je moče, da je celo video, ali lahko jaz to objavim? Ali mi moče, ne vem, kaka zakonodaja preprečuje, da bi kaj takega objavil? Dejstvo je naslednje, da starš je otrokov zakoniti zastopnik in ga lahko posname, poslika, fotografira, se pravi, lahko pač vse lahko naredim pravzaprav v zvezi z nekim zajemom neke vsebine, pokomentiram, kakorkoli in se na to tudi objavim na spletu tako ali drugače, v taki drugačni obliki, zmontirano, nezmontirano, olepšano, s filtri, kakor vam pač najbolj ustreza. In jaz tule na tem mestu moram reči, da je to žal družbeno kot tudi pravno sprejemljivo. Se pravi, ne bom rekel, da je to nekaj čisto običajnega, ker jaz sem pripričan, da velika večina staršev tega ne počne. Nekateri pa vse vendar želite malo se pohvaliti, da se to dogaja, da imate možnost teh, se pravi, da pokažete, kakšno je vaše življenje, neki širši množici, zaradi tega, ker pač vsi to delamo. Zdaj, a delamo to mogoče iz tega naslova, da nahranimo te naše potrebe po teh srčkih, všečkih, zvezdicah, po pridobivanju nekih novih prijateljev, po nekem komentiranju. Res je, da je to del tega življenja, se pravi, ko smo preko te, oziroma po eni strani v tem fizičnem svetu, ko debatiramo drug drugim, potem seveda v tem virtualnem svetu, ko imamo razne, ne vem, komentarje, dialoge, pogovore in tako dalje, recimo znotraj nekih profilov, znotraj nekih skupin, ko izmenjamo naša mnenja in jaz potem tam objavim neko fotografijo. Tukaj je kar polno teh vprašanj, ki se pojavlja, ali objaviti, ali ne objaviti, kako zdaj s tem, kako zapeljati. Ampak, kot rečeno, za vas starše, eno tako osnovno, žal je to družbeno in pravno sprejemljivo, da izpostavite v vseh teh objavah, ki jih imate, tudi vaše otroke. Ampak pri tem objavljanju pa vam jaz res toplo priporočam, da uporabite vsaj zrno soli. Spravi, vsaj, da imate par teh, ne vem, mehanizmov, par teh vprašanj, ki se jih morate zastaviti preden, da greste v neko tako objavo. Se pravi, pravo vam dopušča objave. Družba kot taka vam tudi dopušča, ampak kaj pa lahko izhaja iz nekih takih objav, to pa bi vam rad zdaj malo predstavil, malo te vidike na eni strani tudi tako imenih prekomernih objav znotraj nekih družabnih omrežij, nekih javnih profilov. Namreč, zavedati se morate naslednjega, da ko vi objavite neko fotografijo ali nek video posnetek otroka, da je možno iz take fotografije oziroma iz takega posnetka otroka narediti neko predelavo. Se pravi, če vi to javno objavite, se morate zavedati, da je taka javna objava podvržena javnosti. A ne? Jaz, kdorkoli, Jože, Janez, ali pa Matej, ali pa Luka, ali kdorkoli lahko pride, vzame oziroma poišče ta posnetek, vzame ta posnetek in zavedeti se morate, da lahko ta posnetek predela, če je dovolj dolg posnetek oziroma če imate dovolj fotografij, recimo vašega otroka, lahko s pomočjo nekih sodobnih orodij izvede tako imenovan deepfake, se pravi, da kot da govori vaš otrok in pravzaprav zmontira nek nov posnetek. In jaz si, meni na kraj pameti ne pride, da bi objavil neko fotografijo ali pa recimo nek posnetek mojega otroka javno, ker se zavedam, da na drugi strani dobesedno prežijo posamezniki, ki želijo nek posnetek otroka
uporabiti, zaradi tega, da ustvarijo neko novo vsebino, ki je lahko, ki je lahko recimo, tudi posnetek spolne zlorabe otroka. Spravi, da to fotografijo prilepijo na neko golo fotografijo nekega drugega otroka in potem to na novo, recimo v nekih portalih, kjer mrgoliteh spolnih zlorab, posnetkov spolnih zlorab otrok, recimo to potem naprej prodajo, naprej širijo te vsebine. In potem nekako si lahko predstavljate, da fotografija, podoba vašega otroka je tam nekje zabeležena, oziroma je na voljo, a ne. Seveda spremenjena, ampak kot da je to vaš otrok. Na drugi strani pa s pomočjo umetne inteligence je možno že na osnovi zelo kratkega posnetka govora vašega otroka posneti, analizirati in potem na osnovi tega kratkega zapisa, se pravi, recimo, da vaš otrok nekaj razlaga, potem pa vi na tipkovnicu, se pravi, vi zapišete neko besedilo, recimo, zdravo mama, ali prideš prosim po mene, nujno je in bo umetna inteligenca, se pravi, neka taka aplikacija, bo potem zgenerirala besedilo, ki ga vaš otrok govori, mama, pridi po me. Recimo, kot in vi, vas bo nekdo, recimo, nek zlonamernež poklical in bo zavrtel ta posnetek. Kot da vas otrok kliče, pridi tja in tja, naredi to in to. Pravzaprav uživo lahko tipka in se oglaša na drugi strani vaš otrok in vam odgovarja na vaše vprašanja po telefonu. Zdaj, to so recimo tak neki najhujše oblike nekih zlorab, ki se lahko zgodijo s tem, ko vi date na voljo javno vaše videoposnetke otrok, vaše fotografije otrok in tako dalje. Zatem se morate vedno vprašati, ali se otrok strinja s tako objavo. Sej, morate se zavedati, da na tak način, ko vi otroka že ko ga posnamete in če se on ne strinja, dajte spoštovati to njegovo voljo oziroma njegovo nestrinjanje in pa če reči, ok, ne bom te fotografiral. Ali pa mogoče mu razložite, zakaj si vi želite to fotografijo, da boste recimo zabeležili, ampak tega ne boste objavili, da to ostane recimo na vašem telefonu, v vašem arhivu in z nikomer ne boste tega delili. Ker na tak način je pravzaprav načeta in izgubljena zasebnost vašega otroka. Ko enkrat to na internetu, to je konec, ne? Ni več poti nazaj. Torej, ali se otrok strinja? Zelo pomembno vprašanje. In tako kot vi potem spoštujete njegovo to voljo, odobritev, da lahko ali pa ne smete njega objaviti, na tak način vi krepite to njegovo zavedanje o zasebnosti in ga navajate na to, da potem, ko bo enkrat on starejši, da bo on vas vprašal, mama, ata, kaj mislite, a je vredo, da to objavim? Je smiselno, da objavim ta posnetek? Kaj mislite, vidva? Spravi, da vzpostavite ta dialog, kakor vi njega spoštujete, tako tudi on vas spoštuje. Nadalje, morate se zavedati, da ob objavah ustvarjate nehote otroka v digitalno identiteto. Otrok pušča sledi na internetu. In zavedati se morate, da s tem, ko vi objavite nekaj v virtualnem svetu, da pravzaprav tisto, kar je v virtualnem svetu, še vedno ta vaš otrok ima kontakt, nek naslov, kamor se vsak dan vrača, hodi v vrtec, šolo, je povezan v ta fizični svet. Zdaj, ta virtualni svet in fizični svet nista dva ločena svetova, ampak to je en otrok, eno dogajanje. In je treba zaradi tega vidika, je treba to upoštevati in razmišljati, da to, ko date vi na internet, da to ni samo tam na internetu in nekje ostane in jaz s tem nimam nič več. Torej, morate razmišljati o tem, da to lahko bistveno vpliva na vašega otroka, ki hodi v šolo, vrtec in je v tem fizičnem svetu, da mogoče celo njegovi prijatelji, njegovi starši njegovih prijateljev vidijo tako objavo. Morate se zavedati, da lahko otrok prejme, pa ne nazadnje, ko je star, dovolj star, lahko tudi prebere pisma in komentarje, ki so v zvezi z neko objavo. Kaj pa, če so neki žaljivi komentarji? Kako boste razložili otroku, da ta gospod, ki je tam nekaj grdega napisal, ni mislil direktno na njega, na tega vašega otroka?
Se pravi, kako boste balansirali te morebitne žaljive komentarje? Otrok lahko ima potem tudi sledilce, oboževalce. Recimo, če ima vaš otrok nek profil na nekem družabnem omrežju. In kar hitro se boste morali vprašati, ali so vsi ti sledilci, oboževalci, ali so vsi prijazni. In s tem, ko vi objavljate fotografije otrok, vi pravzaprav odpirate vrata do novih poznanstev. Se pravi, odpirate vrata do nekih možnih novih komunikacij, nekih, kot že prej omenjeno, nekega komentiranja, odgovarjanja. A so zdaj vsa ta sporočila so dobronamerna? In veste, kljub temu, da je otrok varno doma, imajo drugi pravzaprav dostop do njega, ker se o njem seznanjajo. Mogoče ena, dve objave še ni tako problematično, ker pa ko je objav 10, 20, 100, ne vem, 1000 preko dobesedno od tistega trenutka, ko ste nekateri še noseči in ste recimo objavili na vašem Instagram profilu to sliko ultrazvoka. In imate celotno življenje dobesedno na razpolago o enem otroku. Spravi, kljub temu, da je otrok varno doma, imajo drugi dostop do njega ali pa si ustvarijo neko sliko o njem, pridejo do njega in ne vem, Bog ne daj za neke najhujše oblike, recimo nekih zlorab, ugrabljali in tako dalje. Spravi, če bi recimo prišlo kdaj do tega. To je treba biti res, res pač razmišljati o tem, kaj lahko pride in kako lahko pride. Kaj objaviti in kako objaviti neke slike, neke vsebine, posnetke od našega otroka. Mogoče pred tem še malo omenim in se navežem na ta vaša vprašanja, ki ste jih zastavljali. Namreč, pogosto o naših otrocih ne objavljamo samo mi starši, ampak tudi naše šole, naši vrtci in kar nekaj vprašanj se je nanašalo na to, ali lahko šola, ali lahko vrtec, recimo objavi neko fotografijo, nek posnetek našega otroka. Zdaj, tukaj bi izpostavil naslednjo stvar. Za vse tiste, ki ste recimo predstavniki nekih šol, učitelji, vzgojitelji, delavci, strokovni in taki drugačni, mogoče celo kak ravnatelj, kakšne šole. Šola mora biti zelo občutljiva, kar se tiče teh objav na spletu. In vedno znova, ob vsaki objavi, vsakega posameznega otroka, vsake fotografije, ali je skupinska, ali je posamezna, mora znova in znova presoditi, ali je ta objava primerna, torej, ali je primerna ta objava. In ali ima soglasja staršev za tako objavo. Se pravi, šola mora pridobiti ustrezne privolitve oziroma soglasja staršev, da dovoljujejo objavo recimo na spletni strani šole in seveda to pa ni samoumevno, da lahko potem šola objavi tudi recimo na družabnih omrežjih, kot je Facebook, Instagram in tako dalje. Se pravi, treba tudi dodatno vprašati starše, ali dopuščate, da objavimo fotografije vaših otrok tudi recimo na družabnih omrežjih, naših, recimo naše šole. Torej, tukaj je treba biti zelo, zelo, zelo pazljiv. Se pravi, kar se tiče deljenja teh fotografij, eno je seveda ta javna objava strani šole, kjer so recimo neki dogodki, prireditve, ko so neke skupinske fotografije, neki nastopi in tako dalje. To dajte res preveriti od učenca do učenca oziroma od otroka do otroka, ali imate ustrezne privolitve strani staršev. Na drugi strani pa objave znotraj nekih zaprtih skupin. Bi pa jaz, se pravi, da imate recimo starši ali pa učitelj skupaj starši, da ima recimo neko Viber skupino ali pa neko Facebook skupino ali pa Messenger skupino, recimo kjer je recimo ne vem, 20 staršev ali pa 30 staršev tam in potem tam objavljate neke fotografije. To bi pa jaz zelo, zelo odsvetoval. Namreč, v tem primeru ne veste, niste pripričani, kaj pravzaprav je v ozadju takih objav, oziroma zakaj vse se še uporabljajo take vsebine, ker se pravzaprav objavljajo na nekem dobesedno marketinškem marketinški aplikaciji, ki skrbi za oglaševanje, ker kaj drugega, Facebook, Messenger, Instagram, tako dalje, niso kot pač neke platforme za objavljanje nekih oglasov in pridobivanje čim več denarja strani oglaševalcev.
In s pomočjo takih objav, takih fotografij, se pač toliko boljše vas profilira. Jaz bi tukaj priporočil šolam, da tiste fotografije, ki se pa recimo zgodijo ne vem, na nekem izletu, neki interno znotraj neke učilnice ali pa v igralnici, pa da imate privolitve staršev, da lahko fotografirate otroke in da to delite znotraj moči neke e-učilnice, kjer ima vpogled točno določen starš in se točno vsako leto na novo formira skupina staršev, ki imajo dostop do fotografij od tistega, od tiste skupine, od tistega leta, od točno tistih otrok. Zdaj, kdo ima vpogled in kdo nima vpogleda. Tako da, to dajte to upoštevati, tisti, ki ste na šoli. Vi starši pa imate na osnovi teh objav, ki jih objavljajo šole, vi imate lahko pravico, da lahko vedno omejite objavo, recimo neke fotografije vašega otroka, če tudi ste dali neko privolitev. Se pravi, tako soglasje za objavo lahko v celoti prekličete, lahko pa samo za določeno sliko prekličete. Lahko tudi prosite, recimo, da se vse neke stare objave umaknejo. Ampak tukaj morate biti res prizanesljivi do šole, ker recimo šola se lahko pri tem za tiste objave, ki so nastale recimo na nekih javnih prireditvah, se lahko sklicuje na to, da pač je to bila javna prireditev in da smo skupinsko posneli vse otroke. Zdaj, če je posebej vaš otrok izpostavljen v takem primeru, sploh ni problem, ne, seveda vi lahko zahtevate, ker je samo vaš otrok, če pa je recimo neka skupina, kaj bo šli črne pike risati, tisto pa ni lepo, ne, pa tudi vaš otrok, sem pripričan, da se ne bo dobro počutil. Torej, ni primerna praksa, da vrtec in šola uporabljata recimo Facebook za objave slik. To, ali pa recimo nek javen Facebook profil za neke dogodke, recimo, ne vem, otroci delajo neke ukraske in se potem to tam objavi. To dajte se to omejiti in tega ne tako na široko objaviti. Ko pa objavljate vi, kot starši, če vam se ne morete upreti, dajte se izogibati deljenju nekih specifičnih lokacij, iz katerih je možno točno prepoznati, odkot ste. Kot rečeno, že prej, če je vaš otrok dovolj star, dajte ga prositi za dovoljenje. Dajte razmisliti o zakritju teh elementov, kot so neki logotipi, značke ali kakorkoli, ki bi lahko razkrili osebne podatke. En izmed najbolj pomembnih nasvetov je pa omejite pogostost. Dajte se izogibati prepogostemu objavljanju slik. In dajte uporabljati zasebne račune na državnih omrežjih, da lahko vaše objave vidijo samo znani prijatelji in družina. Se pravi, v nekih ozkih krogih. Čeprav tam, ko imate nek ozek krog, recimo neko skupino, recimo, kako boste omejili razširjenje vsebin, če imate recimo neko skupino s 100 prijatelji. Dovolj je en prijatelj in že gre ta vsebina navzven. Če grem naprej, še par teh napotkov, recimo izpostaviti, kar se tiče nerodnih, občutljivih vsebin, dajte razmisliti, kako se bo vaš otrok v prihodnosti počutil, ko kaka na kahlici, ko se spotakne, ko recimo je umazan, ko recimo je, pač ima špagete okrog in vse je okrog pomazan, vse je ljubko, ampak ko bo najstnik, ne bo več ljubko, ne bo več fajn. Dajte se osredotočiti na dejavnost, ne na obraze. Se pravi, namesto fotografij obraza delite fotografije neke dejavnosti, kot neki dela, riše, ali tako, ne, da ga ne izpostavite. Obvezno dajte paziti na to, da ne objavljate golih fotografij. Tudi take najbolj nedolžne fotografije se lahko zlorabijo. Zato je najbolje, da se izogibate objavljanju vsega, kar prikazuje goloto vašega otroka. Tudi v spodnjem pirilu, v spodnji majčki, v kopalkicah, take stvari, dajte prosim se tega vzdržati, pa če tudi je še tako lepo, dajte to zadržati za sebe, za svoje spomine, vam bo res, vaš otrok vam bo zagotovo hvaležen. Dajte biti pazljivi, ko boste objavljali morebiti fotografije nekih drugih otrok, ki so skupaj
z vašim otrokom. Se pravi, v takem primeru, s tem zvezi je bilo tudi eno vprašanje, se pravi, kot pisno, kot ustno privolitev je dovolj, ko ta drug starš recimo dovoli, da mi objavimo, da mi objavimo tako njegovo fotografijo. Seveda, ustno je dovolj, ampak veliko bolj smisla je, da je nekje pisno, ne? Da reče, da, da lahko objavimo. Ampak seveda moramo pa upoštevati, da če recimo ta starš, drugi starš oziroma starš drugega otroka reče, a lahko prosim to omakneš, dajte to spoštovati. In zdaj pa ta razlika, ko ali je kaj manj problematično, če mi objavimo sliko z imenom ali pa brez, brez imena. Seveda, ko objavite sliko in ime, to je dobesedno, če se spomnite tistih filmov, ko je nekdo aretiran v Ameriki, imate potem tak fotografijo pa odzadi, ime pa še centimetre, mislim, to je, meni se to ne zdi ok, ne, da objavljate še ime posameznika. Dejstvo je pa naslednje, v vsakem primeru gre za obdelavo osebnih podatkov in zato morate imeti privolitev, če zgolj podobo otroka objavite oziroma posnamete, ker zgolj iz same podobe je možno razbrati identiteto posameznika. Kaka mama, oziroma bom kar rekel, večina mam pa prepozna svojega otroka že recimo po enem koščku fotografije, bo takoj vedela, da je to njen otrok. A ne? Se pravi, z drugimi otroci dajte biti pazljivi, in dajte, ko objavljate znotraj nekih skupin, nekih teh zaprtih skupin ali pa znotraj nekih družabnih omrež, dajte ves čas preverjati te nastavitve zasebnosti, ker se namreč ves čas nekoliko spreminjajo in dajte biti pazljivi, kar se tega tiče. Redno dajte preverjati nastavitve in nadzirate, kdo lahko vidi vaše fotografije. Mislim, da vse na Facebooku so pred časom te stvari že tako dobro nastavili, da lahko vedno preverite, kako se taka stvar vidi. Nekoliko malo bolj, tak, če lahko rečem, bolj pravniško. Ne? Otroci, jih moramo paziti. Ne? Še posebej moramo paziti na njihove osebne podatke. Zato, ker otroci potrebujejo posebno varstvo v zvezi z svojimi osebnimi podatki. Morda se celo manj zavedajo teh tvega. In zaradi tega moramo biti res pazljivi in omejevati uporabo osebnih podatkov v neke namene trženja, ustvarjanja nekih osebnostnih, uporabniških profilov in tako dalje. Zavedati se moramo, da nekdo, recimo nek otrok, ki objavi neko vsebino, mora imeti to možnost pravice do pozabe, da se neke vsebine, ki so se pojavile v zvezi z recimo njegovim otroštvom, da mu v nekem trenutku niso več všeč. In ko je otrok star 15 let, kot delno poslovno sposoben, že lahko teoretično zahteva, da starši umaknejo neke vsebine iz svojih Instagram profilov, ki mu niso všeč. Zdaj, ker se tičejo njegove objave, njegove podobe. Tako tukaj morate biti zelo pazljivi tisti starši, ki prekomerno objavljate te fotografije na nekih javno dostopnih profilih od vaših otrok. Moče še samo omenim, sam otrok kot tak, pa ki uporablja neka družabna omrežja, neke digitalne storitve, lahko sam že da privolitev, ko je star 15 let. Če pa je mlajši od 15 let, je pa privolitev veljavna le, če jo da oziroma odobri eden od staršev otroka, skrbnik. Če pa gre za neke storitve, se pravi neke digitalne storitve, ki se ponujajo neodplačno, lahko pa tako privolitev mlajšega od 15 let da tudi rejnik oziroma predstavnik zavoda, v katerem je nameščen otrok. To so taki mejni primeri. Morate se pa zavedati, da veliko ponudnikov teh storitev, predvsem iz Amerike, kot so Snapchat, TikTok in tako dalje, oziroma TikTok iz Kitajske, ampak ti pa še znižujejo, oziroma nekateri zvišujejo, nekateri pa znižujejo možnost, da otrok da svojo privolitev. Se pravi, nekje pri starosti 13 let že lahko začne to uporabljati. Ampak to so res specifike, na katere morate biti pozorni in vsakič, ko otroku dovolite neko tako uporabo neke digitalne storitve, dajte se o tem pozanimati, ali je otrok že dovolj star, da lahko da privolitev v tisto uporabo. Ok, mogoče za zadnjih par teh nasvetov.
Da pogledam, če je še kaj najprej teh vprašanj. Ok, ja. Pa mislim, da sem veliko večino teh vprašanj že sproti odgovoril. Če se bo še potem kakšno vprašanje pojavilo, bomo ga naknadno še odgovorili, ampak zdaj bi vam pa res rad položil na srce, kot ta mama stiska svojo hčerko. Se pravi, preden objavite otrokovo sliko, njegov posnetek, dajte se vprašati, ampak resno pravim, dajte se vprašati, kakšen vpliv in učinek bi lahko imela vaša objava. Ne bo imela, ampak bi imela. Se pravi, dajte si zamisliti, ko jaz nekaj objavim, pa nekaj tako, sej ne bo kaj, ne, je vredo, nikaj takega. Ne, ne, ne. Dajte razmišljati malo širše, pa ne samo časovno, zdaj, ta trenutek, ampak tudi jutri, po jutrišnjem, ali pa čez 5-10 let. Potem, ali ste uredili svojo objavo, ali je dostojna, se pravi, ali je na fotografiji vaš otrok izgledal, ne vem, lepo, dostojno, ste spoštljivi do njegove podobe, do njega samega, do njegove aktivnosti. Kaj, dajte se vprašati, kaj je vaš pravi motiv, kaj je vaša prava potreba za to objavo, a je zgolj samo deljenje, všečkanje, a je to čisto sebično z vaše strani, da ste zaradi tega objavili, ker pač sami imate neko notranjo potrebo. Ali želite to pomagati vašemu otroku? Dajte se vprašati, ali je objava prijazna? Ali ustvarja boljši jutri? Je objava nekaj dobrega? In na drugi strani, zdaj, če jaz to objavim, lahko to koga užalim? Pa ne samo svojega otroka, mogoče tudi ne, mojega moža, ženo, ne vem, detka, babico, ne vem, kogarkoli. Se pravi, ali lahko taka objava koga užali? In se lahko se odločite za objavo, ja bom objavil, ali sem pripravljen na kakršnokoli reakcijo povezano s to objavo, tudi na neke žaljive komentarje. Kako bom objavljal, recimo, neko fotografijo doječe matere, o, kake, ne vem, o, pa spet to, a ne, kako se bom odzval na to, a je to smisel, ni. Se pravi, in seveda ne pomeni še, kakšne so še lahko posledice te objave za mojega otroka. Torej, res dajte razmišljati s tem v zvezi, ker otrokom moramo dopustiti njihovo otroštvo v vsej svoji polnosti. Jaz vem, da si želite teh objav, da želite to deliti, ampak če uporabljate vsa ta orodja, dajte se kot prvo pozanimati, katera orodja uporabljate, kako se ta orodja uporabljate, s kom se boste delili tako objavo. Torej, dajte se pozanimati, dajte orodje, sprej to aplikacijo, družabno omrežje, uporabljati odgovorno. Sprej, ne samo, mislim, ko ste se prvič usedli avto, kaj ste takoj znali voziti? Niste, a ne? Avto se tudi morate priučiti, vsaj 20 ur, koliko morate imeti nekih ur pri avtošoli in tako naprej, da lahko normalno vozite avto. Dajte se nekaj podobnega vprašati, koliko ur ste namenili izobraževanju, ne surfanju po TikToku, ampak izobraževanju, zdaj, kako objava Instagram, kako ono tretjo, kdo vse to vidi, te nastavitve in tako naprej. Torej, dajte biti res, res pazljivi in razmišljate o tem, da pač je, da jaz kot starš imam to starševsko skrb na eni strani in da delam v korist otroka. To naj bo res vaše vodilo pri ustvarjanju vaših čudovitih, ne vem, družinskih vezi, odnosov do vaših otrok in vaše družine do ostale okolice in dajmo pač otrokom pustiti to njihovo otroštvo v polnosti, tako kot se spodobi. Na tem mestu bom jaz zaključil, če imate kakršnokoli vprašanja, kakršnekoli komentarje, se z Markom toplo priporočava, upam, da ste že kakšno izmed vprašanj podelili, pa zdaj pa mislim, da se bo vključil še Marko, pa bo mogoče prebral kakšno vprašanje. Ja, seveda. Tako je, Benjamin, hvala lepa za zelo zanimivo in poučno se mi zdi predavanje. Tudi jaz sem še nekaj zanimivega zvedel, tudi kakšno znanje o obnovu. Tako da ja. Ja, moram reči, tudi sem spremljal vprašanja in prišlo je nekaj zelo zanimivih vprašanj, kaj bom jaz ti kar zastavil. Seveda, če se vam zdele še vmes, ko bom midva odgovarjala, še poradi kakšno vprašanje, povezavo imate spodaj, ga še lahko upišete, bom jaz še pogledal.
Pa bom potem, če bo kaj zanimivega, primernega, povezanega s temo, seveda tudi Benjaminu zastavil. Ja, Benjamin, recimo eno tako zanimivo vprašanje, sploh zate, ki si pravnik in poznaš to področje, je, ali obstajajo pri nas primeri, da so starše prijavili organom pregona zaradi objavljanja predvsem neprimernih fotografij otrok. Ali imamo kaj sodne prakse tudi konec koncev na tem področju? Ja, zelo dobro. En primer, tak primer poznam, ki je celo, se pravi, en primer sodne prakse, ki je prišla celo na višje sodišče. In sicer bil en primer objavljanja fotografij otroka, ko je eden od staršev bil za objavo, drugi starš je pa ni bil za objavo. In sta se potem starša nekako nista se uspela dogovoriti, a je ok, a ni ok, in je drug starš preko sodišča uspel pridobiti neke vrste pač odločbo oziroma pač obvezo, da mora drugi starš, ko želi karkoli objaviti v zvezi s tem otrokom, da mora pridobiti tudi privolitev tega drugega starša. Seveda to je bilo na prvi stopnji na sodišču odločeno, potem s pritožbo na višjem sodišču je pa bila ta obveza po pridobitvi še dodatne privolitve od drugega starša preklicana. Zakaj? Zaradi tega, ker je sodišče spoznalo, da pač ta objava neke fotografije, neke aktivnosti otroka ni ogrožujoča in da ne smejo, da ni prišlo do ogrozitve. Se pravi, ta objava ni bila ogrožujoča. Se pravi, v smislu, da pač starš, če želi kaj objaviti, lahko objavi. A ne? Konkretno, da pa bi recimo nekdo objavil recimo, ne vem, golo fotografijo otroka in da bi se potem organi pregona, ne vem, da bi nekdo na policijo prijavil objavo take fotografije, kaj tega pa žal te prakse pa ne poznam toliko, to je bolj tematika, ki se tiče našega tega drugega področja, in sicer to, Marko, ti zelo dobro poznaš, spletno oko, ki pravzaprav preganja posnetke spolnih zlorab otrok, ki se kakorkoli javno pojavljajo. Jaz sam sem osebno mnenja, da slike golih otrok tudi v nekih najlepših nekih, ne vem, kopalkicah in nekih bazenčkih in tako naprej, da naprej preprosto ne sodijo na internet. To sem takega mnenja, še posebej pa ne z fotografije povsem golih otrok. Tukaj treba biti res izredno zadržan. Mogoče preden, da mi zastaviš naslednje vprašanje, upam, da sem odgovoril, preden, da pa mi zastaviš naslednje vprašanje, sem tukaj opazil še eno vprašanje, ki so ga že poprej poslali starši, sicer zanima jih, kako je s podanjem soglasja za slikanje in objavljanje fotografij učencev v neke promocijske namene, recimo znotraj nekega društva. Dejstvo je naslednje, da za vsako objavo mora šola oziroma društvo oziroma kdorkoli pa če pridobiti soglasje. Ampak tako soglasje ne sme biti, kar tak, ja, dovoljujem objavo. Ne, ne, ne. To soglasje mora biti točno zapisano, zakaj se bo uporabljalo, se pravi namen, za kateri namen se bo obdelovalo fotografije. Vidno mora biti neka aktivnost starša, ne da samo naprej izpolni nek obrazec pa nek podpis, neko kljukico mora narediti starš. Ne sme biti dvoumno, recimo obrnjeno ali pa zvijačno, ali pa recimo preveč splošno. Zdaj, zelo natančno zapisano, da želimo uporabiti fotografije otroka za namene, za promocijske namene v brošurah, na družabnih omrežjih in se potem lahko starš odloči, bo ali ne bo dal. Če pa gre za več oblik objav, mora biti pa tudi razrezano na posamezne namene, recimo samo recimo za brošuro, samo na družabnih omrežjih, samo na spletni strani in tako da. Se pravi, mora biti ustrezno pridobljeno to soglasje. Hvala lepa. Zanimivo, jaz bi mogoče sam tole dodatno informacijo dal, kar se tiče spletnega očesa. Spletno oko pravzaprav anonimno sprejema prijave posnetkov spolnih zlorab otrok na internetu in jih v bistvu posreduje policiji neposredno. Namreč oni nimajo nobenih pristojnosti za preganjanje, zato je zadolžena policija, ne? Ker v bistvu gre za kazniva dejanja, ne? Če govorimo o posnetkih spolnih zlorab otrok. Ne? Ja,
Mogoče, če sva, ko si ravno še omenjal te promocijo, uporabo otrok za promocijo, a ne, tukaj imam eno v bistvu tako zanimivo vprašanje ene gospe, pravzaprav prosi za komentar mnenje, ne, ali se ti moralno oziroma etično zdi sporno, da se otroci uporabljajo za promocijo. Kaj meniš o tem? Ja, zelo dobro vprašanje, ker jaz sam, ko spremljam, recimo, pogledamo kak film, pa seveda vmes med filmom se pojavijo kakje reklame oziroma oglasi, ki seveda kot družinskega očeta nagovarjajo k srečni družini, k praznikom, obloženi mizi, kupu daril in tako naprej. In v vseh teh oglasih seveda nastopajo tudi otroci. Meni to ne gre skozi, lejte, čisto preprosto. Jaz nočem nasedati, mislim, vem, da marketinške te agencije vedo, na katere tipke treba pritisniti, ko si doma z otrocmi in potem otroci vidijo tiste neka super darila, seveda, a ti kupi, a ne. Zdaj, tržensko je seveda ta potrošniška družba to žene naprej. Meni se osebno to ne zdi ok. Seveda moramo pa povedati, da v tistem primeru, ko pa nek tak oglas, ki vključuje tudi otroke in mogoče celo nagovarja otroke, ali pa starše nagovarja preko otrok na nek tak način, ki je nedostojen, nespoštljiv in izven nekih normalnih mej, ki jih običajno predpisuje pri nas v Sloveniji oglaševalsko razsodišče, v takem primeru lahko vi to prijavite oglaševalskemu razsodišču in bodo potem oni, se pravi, presodili, ali je ta oglas v skladu ali ni v skladu z njihovim kodeksom, se pravi, oglaševalskim kodeksom. Tukaj, tukaj imate starši možnost, da če vas recimo kaki oglasi, ne vem, na jumbo plakatih, v takih drugačnih oglasih na YouTube ali na zote televizijskih nekih programov ali na nekih platformah, kjerkoli, če vas zmotijo, lahko to pošljete in vas, mislim, pravzaprav ti strani razsodišča, oglaševalskega razsodišča, pravzaprav vabijo, da čim več stvari prijavite in da potem oni razsodijo, a je ali ni stvar kršila tega oglaševalskega ali prišlo do kršitve oglaševalskega kodeksa. In samo kot sem sam rekel, seveda, marketing je tukaj neizprosen in si želi marsikaj, jaz sam mislim, da to ni primerno. Ja, kar se mene tiče, bi rekel, da se tudi s teboj strinjam, tako da ja, tudi jaz imam kar malo problem, ko vidim sploh kakšne influencerje, ki svoje otroke zelo intenzivno uporabljajo za promocijo nekih izdelkov in niti tega ne navedejo. To je problem, ker nikoli, oziroma, redko kateri influencerji dejansko navedejo, da gre za plačane, sponzorirane recimo vsebine. Tako da ja. Ja, to je problem. No, pa so pa dobila v bistvu kar nekaj vprašanj, ki so si zelo podobna, ampak bom v bistvu dve vprašanji zastavil, pa po mojem tudi jaz malo odgovoril, zelo pokomentiral. Namreč, kar nekaj vprašanj je bilo v smislu, kakšna je varnost družinskih posnetkov, ki jih naložimo na te platforme. Se pravi, govorimo o YouTubu, ne, pri čemer nastavimo, da je video seveda zaseben, a ne, ne da je javno dostopen, ali pa da objavimo recimo družinske fotografije na Facebooku in nastavimo, da lahko to vidi samo pač naši prijatelji. A ne. In zdaj, če jaz to pokomentiram, jaz vidim tukaj več težav, a ne, zma več takih tveganj. Prvo tveganje je, če mi to nekam naložimo, sploh z namenom shranjevanja, je to v bistvu zelo tvegano, ker račun nam lahko kadarkoli zbrišejo. YouTube, Facebook lahko spremeni politiko in stare objave pobriše in s tem zgubimo celoten arhiv. Poleg tega pa sploh v primeru družbenih omrežij, ne, kot je recimo Facebook, pa smo mi vedno res prepričani, kdo vse ima dostop do tega. In še nekaj je ključno se zavedati, a ne, ko mi nekaj delimo na internetu, neko
fotografijo, video posnetek, mi dejansko zgubimo nadzor nad tem. Ne moramo več nadzorovati, kje se bo vse to pojavilo. Namreč vsakdo lahko, tudi z YouTube-a, obstajajo vtičniki za brskalnike, prenese video posnetek na svoj računalnik ali telefon in ga seveda deli kjerkoli, objavi kjerkoli, in s tem v bistvu nam lahko tudi škodo povzroči. Kaj praviš, Benjamin, se strinjaš z mano? Tukaj se popolnoma strinjam s tabo. Seveda, ko uporabljate, recimo, temu bi lahko rekli neke oblačne storitve, ko uporabljate oblačne storitve za hrambo vaših fotografij, recimo taka najbolj, dve taki najbolj razširjeni oblačni storitvi za hrambo vaših fotografij sta eni strani recimo Apple v okviru svojega operacijskega sistema, na drugi strani Google v okviru operacijskega sistema Android. In seveda, v tem primeru vi prenesete to v ta oblak. Če vi za ta oblak recimo nekaj plačujete, imate s tem ponudnikom neko pogodbo in se mora on držati te pogodbe. Zdaj, kako bo to ta ponudnik te oblačne storitve to spremenil ali kakorkoli, on je se dolžan, mislim, to je neka pogodba, ne? On se je dolžan držati te pogodbe, na sprotnem primeru, ne vem, da bi kar zginilo to težko verjamem. Problem se tam pojavi, ko vi nalagate, kot ste vprašali, v neka družabna omrežja, v nek Facebook, kjer pa pravzaprav ne govorimo o neki oblačni storitvi, ampak govorimo o nekem družabnem omrežju, ki je namenjeno temu, da vi vse posod to objavljate. Enako YouTube, a ne? Lahko imate vi vse te vsebine nekje shranjene, recimo na nekem YouTube kanalu, ampak kaj pa, če nekdo odkrije vaš YouTube kanal, pa po pomoti, ne vem, enkrat kliknete in vsi ti posnetki postanejo javni. Ne vem, koliko ste vešči. Bi pa en primer povedal še iz preteklosti, en podcast na to temo poslušal, ko je en starš z namenom, da fotografira neke redke izpuščaje pri svojem sinu v predelu njegovega spolovila in je on to fotografiral in seveda, ker ima svoj telefon zvezan na Googlovo varnostno kopiranje vseh fotografij, je seveda, ko je on to fotografiral in potem te fotografije poslal svojemu zdravniku, da bi ta zdravnik presodil, ali naj pride v ordinacijo, ali vse v redu in kaj je to, kaj je sploh, so se pojavili ti izpuščaji, je v ozadju Googlova analitika prepoznala te posnetke kot posnetke spolne zlorabe otroka in so temu posamezniku zaprli njegov brezplačen Gmail račun. Torej, Gmail račun je imel. In ni več dobil dostopa nazaj do tega računa. Ne vem točno, kako se je razpletlo. Vem, da se je vmes vključila celo policija, ki je zatrjevala, ne gre za posnetke spolne zlorabe otroka, ker je to njegov sin. Ampak Google ni hotel slišati, njegov sistem je prepoznal, da gre za take posnetke, se pravi neka umetna inteligenca, neka analitika in ni imel ta posameznik več dostopa do svojega Google računa. Se predstavljate, da vam zdaj tako vzame Google, ne morate ga več dostopati, ni več. Ne da ste pozabili geslo, ni več vašega računa. Lahko imate resen problem. Tako da, dajte res razmišljati, kaj delate in kako uporabljate te tako imenovane brezplačne storitve. Ja, Benjamin, hvala, si v bistvu odgovoril že na drugo vprašanje, ki se je točno na to nanašal. In potem je bilo samo še pod vprašanje, ali je shranjevanje na lastnem računalniku disku bolje kot v oblaku. Moje mnenje je absolutno ja. Seveda pa ne pozabiti narediti vsaj dve kopiji, ne? Lahko je tudi na USB ključkih, ker seveda tudi te naprave odpovedo, ne? Niso večne. Tako da ja, vsekakor je sploh, če gre za neke gole družinske posnetke, ne, ki pravzaprav lahko mirno imate, ampak ne bodo na računalniku, tudi zato, če slučajno pride do kakšnega vdora v računalnik, naj bojo na zunanjem disku, na USB ključku, ki ni stalno vključen v računalnik. To bi bil verjetno tudi tvoj nasvet, a ne, Benjamin? Ja. In predvsem, dajte si potem na ta USB ključek napisati, kaj je tam gor, in ne ga zgubiti. Ne ga zgubiti. Po možnosti, zdaj, če ste toliko vešči, lahko tudi kriptirate ta USB zunanji disk, samo to je pa mojem že tema za eno drugo srečanje. Na kak način kriptirati? Če ne veste, kako zakriptirati, dajte vprašati na internetu oziroma Chat GPT vam bo točno povedal, kako se to naredi v katerem operacijskem sistemu. Mi smo ravno to
prejšnji teden testirali in zelo natančno zapiše, kako kriptirati, ampak potem pa gesla ne smete pozabiti. Tako. Super, Benjamin. Jaz mislim, da so prišla do konca. Jaz bi se ti najlepše zahvalil. Bi te prosil, če zdaj pokažeš še zadnji slajd. Jaz bi vas vse, ki ste poslušali, tudi tiste, ki gledate posnetek, oziroma ste si pogledali posnetek, da izpolnite evalvacijsko anketo in poveste svoje mnenje o tem webinarju, ali vam je bil všeč, vam ni bil všeč, kaj bi bilo mogoče za izboljšati. Sicer pa ja, jaz vam želim dober premislek, preden boste objavili nekaj o svojih otrocih na internetu. Ne pomeni, da ne smete popolnoma nič objaviti, ne se razumemo, ampak tako, kot je Benjamin predstavil, pač pod določenimi pogoji, s premislekom, pa seveda čim manj. Tako da, toliko od mene, jaz se bom poslovil, Benjamin, še za konec tvoja beseda in ja, potem bomo zaključili. Super, ja. Dajte biti dobri starši, ne? Ne se nehati truditi, biti dober starš, biti dober ves čas in dober za sami sebe, dobri za vaše otroke in jaz mislim, da se vam kaj slabega ne sme zgoditi niti vašim otrokom. Tako da vse dobro in lepo zdrav. Hvala in nasvidenje.